toate elele. Să-i la nu-i bătate cu puspit, n-a voi grațca. Mală sutra. Că ce bun pridna. Mală sutra, răci. Nee. Пошла с места. Теперь на этот съезд мы спите. Не, и на этот маме сейчас спать. Мне сейчас у места мало погляд на... Мало грео круг. Через место то... Па некий может искать одно дрило за маме. Некий же коль долг часа жули. Не грео за искать. Ти. Єсь мед опалешник. Ти по маршмело. Я по маршмело. Маршмело. А си весела. Я чанса. Пупу. Ой, какой фрачица. Папа, твоя. Ты там поесть лепишь. Сила под. Повидаться мне сила под. Он е цело под, походила крыла прина. In je celo kupila igrač. In to pomeni, da bo ona meni zdaj kupila igračko, ker sem jaz tako pridel, ne? Ne, ja, hvala si. Ja, zelo si, zelo si prijazna, ne bi rabila. Kaj mi boš pa kupila? Ne, mi boš ti kupila igrač. A čokolado mi boš kupila? Ja, hvala. Ne, ti mi boš kupila igrač. A nov avto? Ne. Ne, verjetno. Evo, sprememba plana. Jaz sem dobil manšmelo, zato ker pač si ni všeč, ne? Tisto, kar je ona naročila. In ona me je ful dobro lešnik pojedla. Klasično. Zakaj si možete vedno izbrati sladoled, ko ni dobro? Ne. Zakaj si ti vedno izbrati sladoled, ko mi ni všeč? Baba žaba. Zdaj greva pa najprej iskati za mamico še darilo. Potem greva pa kupiti za mene igračka, gre? Za mene. Za mene, no hvala. Evo, po redu si šukao za tebe iske stvari, ne? I pa se najdu neki tu zaset, tako da ne moram biti brez. Je dobro s tih hlače. A su dobre? Je dobre. Če ih pa ukradaš, pa pa te policaji tako daje on za paru, pa te ne već ne vidimo. A su kaj bi hotel pa ukradat? To ti povijem. Je dobra ta majica? Ja, modern si. Kaj sam? Modern. Kaj si reka da sam? Modern. Modern sam. Cool I hate that we have to fight these words like dynamite. V bistvu so unisex parfumi, italijanski brand, niš brand, inspiracija pr njih so te strupene rože. Okay. V vsakem parfumu naj bi bil tudi en strupa, ne po tej roži. Dejansko strupeno, da? Tako, tako. Maste v bistvu tale digitalis. Ok, čevo. Ja, ful je sveš. Pa še vedno malo slabe kot spode. Tako, tako. Ja, ima tudi te bazne note, ki so mogoče malo bolj tako reške. Sveš, zanimljene. In pa recimo hemlock. Hemlock. Da mi pa še preveč tak, ali pa ne? Ful se spreminja. Tako, tako. Živite dejansko iz minute v minuto, kako je drugačen. Samo mogoče ni tako poletem, ta? Ni tako poletem, ne, imaš malo teže. Zdaj pa fora, jaz sem prišel za Tejo, Teja je zanič bila en tester, meni se je bila od Juliet Hezegan, je bilo, ker fora je pri njej problem, da pač ona kjerkoli pri kom lahko ful diši, na komorkoli, kada pa ona nas je počist nekaj drugega. Ja. In zanič je bila ta tester, kaj že bila, noto parfum. Noto parfum, ja. In tega bi upisal zdaj za njo. Super. In se pravi, ta parfum dejansko še kako kakšen diši nač? Čist nač, samo na koži se dejansko razvija, to je v bistvu samo ena sestavina, tetalox, ki dejansko na vsakem drugače reagira. Tale, ne? Tako. Da, da. Boš povokala, če ti diši? Tukaj povokaj. Gor, više gor. Tukaj, kaj zmaj. Kaj zmaj? Tukaj, na riti. Diši? Ja. Probala. Čakaj, tebi mami poslala kaj? SMS ti je poslala? Kaj? Kaj ti je mami poslala sporočilo? Ja, da bo probala. Kam ti je poslala sporočilo? Ja, na moj telefon. Aaa, ti imaš telefon? Ja, znam te že telefon, ker sem že mamica. Kva si ti? Ker sem že oči. Ti imaš pa otroke? En otrok je moj, sem enega otrok. Kako mu je pa ime? Inaj. A Inaj je tvoj otrok? A ti si ga rodila? Ja, ga rodila. Ne, verjetno si, res.
mojem se obresa, kar je prav vreča, da vrete, ali te odnijo, tu še enkrat je želitila za njih vsa, ampak res, tuk se... Kaj se dodirate? Kaj se dodirate? Kaj se ljudi! Te je pa mami gledala na morju to oblekico, ne? Pa je rekla, zakaj ni kupila, ne? Ja, vidiš, lego, ko pa je s tabo? Še parfum za, mami. Še parfum za. Ne, ta parfum je prvom parfum, ko je pomilil. Kaj se počeme dodan skupaj to bani? Po voki, ko diši. Tukaj pa gor. Kada bi se mami sveže stuširala. Ti jo šeč? Boš obleke se probala? Vau, kdo prihaja? Štrketa si. Vau, je ful je lepo v zadi. Ne vem, če mi je mogoče malo predelka. To je S, Teja. 38, S, manjše nimajo. Sam imam, je ne ekstra S manja, pa 36. Lepa si. Če da modar zvon, mi bo najbolj ful predelka. Ne vem. Aha. A neko da majice? Ful vrlo. To boš lahko tudi? Pazi, neko. Kaj že idem? No, ti naj bo pikniki tako leta, zdaj. Čista! A iščeš še v mami kaj noter? Nisem pa dedi. Nimam neče, nejme. A zdaj moram z mami si rokico. In kaj moram pa zdaj narediti? Da se poročista. A zdaj dam pa ljubčka. Poročiva se, mami. Poročena sva si ja. 9:00 zjutraj, nedelja, čez 1 uro se začne premiera Levjega kralja. Tako da ja, zdaj lepo berem Sijo, ki je predjedil pa prebabi kipančkala. In naj je z Janijem, zato da malo bondata, ker trenutno imamo res mami fazo. To je pa najbolj zaskrbljen otrok na svetu. Mami tudi gre, mami tudi, mami stala, mami čar! Kar zori, če me ni, če me slučajno ne najde, da sem na stranišču ali pa kaj, tako da, ja, gremo čez eno tako fazico. Ba je, da je to separacijska kriza, ki traja od leta pa pol do 2 let, ampak se zna pri nas zavleč. The look of love is in your eyes, a look, your smile. Veš tisto, ko greš po otroka in potem prideš na parkirišče in te vsi gledajo in si rečeš, ok, le pač imam cool fotoravto, valjde, najbrž. Me poznajo, ne? In te res gledajo, ne? A bejš ga nosrat? Sija, kdaj si mi dala pa ti to krono dol, da sem gor, da sem jaz kar nisem vedela, da si mi jo dala gor? Sija, dam lahko tebi kronico? A jaz jo moram imeti? Ker si kraljica. Ker sem kraljica? Zakaj sem pa kraljica? Ker si moja mama. Sam sem res, veš? Zato, ker sem najsrečnejša zaradi tebe. Tako, sem kraljica, se ni dobro postane. Kaj bi šla ti zdaj, ljubica? Takšen ti je bila pa, kaj še, a je bila risanka to ali je bil film to? Film. Film je že kar bil, a ne? In a ti je bil všeč? A ti je bilo kaj strah? V glavnem, ja, najprej gre vlačati, ful dober. Ja, to sploh ni risanka, to je bilo tako nenormalno narejen, kada je vse res, jaz sem jokala 10-krat. Top, tu je moja najljubša risanka za troštva in to zdaj, kar so naredili, pa vrhunsko. Mami je pol uživala, veš? Zoran! A si me hvala strašnje, gospodeč? Marija! Kje si jo blati, Selama? Kje si moja sreča? Kje si moja sreča? Ponovatič! Kaj? Ponovatič. Kaj ljubi? Kupuška je ka ponovatič. Res, ja moj. Papo kidačke. Kaj boš papal? Na papo kidačke. Dinočke si papal. Ne, kidačke. Knedlčke, cmokce. A iz obare? Je bilo dobro? Ne, da ti dam
obaro. To ti deli naj obaro, a je bila dobra. Super, kaj pa jih si je papala? Jaz sem roke umet, pa grem jaz v obaro, ko sem še tudi lačna. Ko si še tudi lačna po pici, super. Ti sem pape. Kaj imam pikičo? Onda se ne ga ljubite, mami. Tati tudi ima pikičo. Tudi, tati ima pikičo.